Jaz v bistvu pozdravljam vse skupaj v mojem imenu in družbenem imenu Društva Fokus in v imenu Lege Vetre, ki nas je sprejela. Na dogodku, ki je povezan z oktobrsko revolucijo in Rusijo in LGBT skupnostjo, ne pri nas, tokrat pa bolj v Rusiji. Najprej mogoče, če povem par besed samo o tem, kdo sem jaz. Jaz sem Živa Kalkar-Gogo, prihajam iz sicer okoljevarstvenega društva Fokus, ampak smo v okviru projekta Moja revolucija, ki se naslanja na oktobrsko, katera je bila stoletnica lansko leto. Začeli projekt z naslovom Moja revolucija, to pomeni, da kaj pa tisto danes, kar je revolucija za posameznike, za mlade, predvsem za mlade, zato pa recimo mreži mladinskih centrov v Ljubljani izvajamo dogodke, kjer preko različnih tem odpiramo na koncu vprašanja, kaj pa je danes tisto, kar bi bile zahteve, pričakovanja mladih. Ne vem, koliko ste, danes imamo gosta iz radija, Andreja Stoparja, ki je bil, smo ravno ugotovili, v pogovoru 8 let, dopisnik iz Rusije, tako da kar pozna življenjsko stvarnost v Rusiji. Malo več bomo tudi o tem, mogoče kasneje. Morda glih na kratko o oktobrski revoluciji, par zanimivih dejstev, da lahko potem gremo naprej. Kot sem rekla, lani je bila stoletnica, zgodila se je oktobra in hkrati novembra, ker se je pač spreminjal glih koledar iz Ljubljanski, Gregorijanski. To sem glih razmišljal, zdaj, če je bil zanimivo, v bistvu so v Rusiji izgubili 2 tedna, ne? Ne, še zmeraj je ta razlika. Koledarno. Mislim, pri dataciji zgodovinskih dogodkov je zmeraj težava, ne? Ker v Rusiji zmeraj treba vedeti, kateri koledar uporabljajo pri tej dataciji, ne? Ja, 14 dni je razlika. Ja. Tako da zato je potem poimenovanje kar oktobrska. No, to je bil v bistvu zelo zanimiv dogodek za zgodovino celotne Evrope, kljub temu, da je bil relativno lokaliziran, skratka takrat se je končevala prva svetovna vojna, v bistvu bolj ali manj vsi so se borili drug proti drugemu, v St. Petersburgu pa se je zgodilo nekaj zelo zanimivega že februarja, kjer so v bistvu ženske stopile na cesto, kjer so zahtevale kruh, enostavno hrano in dostojno plačilo. Iz tovarna. Kasneje oktobra pa so prišli na ulice ljudje, kar je bilo meni zanimivo še enkrat iz današnjega vidika, da takrat pač ni bilo interneta, ni bilo takih povezav hitrih telefonskih, kot jih je danes, ampak vseeno so se na 10 tisoče ljudi se je nekako postavilo na ulico in zahtevalo spremembo sistema, ki se je spremenil. Osnovno geslo je bilo kruha, miru in zemlje. To je seveda si vsak želel po tem turbulentnem obdobju. Ampak, če govorimo, če se navežemo na današnjo temo, na LGBT je zanimivo tudi to, oziroma na širše, kot človekove pravice na splošno, so takrat recimo imeli ženske nek način volilno pravico, ko so imeli te tako imenovane skupščine po tovarnah, pogovore in vse skupaj, kjer so bili ženske in moški tisti, ki so glasovali v teh svetih delavskih. No, potem se je pa v bistvu po revoluciji za spremembi sistema v zgodnjih 20-ih tudi formalno v bistvu dekriminaliziralo, takrat so rekli v bistvu, ne vem, kako so došli pojmovali, različne načine, ampak homoseksualne prakse. Takrat se je večinoma govorilo o moški homoseksualnosti, se je v bistvu ženske bolj ali manj niti ni. Deloma se je. Pravzaprav je zanimivo to, da je, če govorimo o pravnem sistemu ruskega imperija do revolucije, se je ženske kriminaliziralo, torej lezbične odnose, kriminaliziralo samo v delu ruskega imperija in to je tako imenovana velika književina Finska. Finska takrat spada v okviru ruskega imperija in tam so bile ženske obravnavane v kodeksu, torej v zakonu, druge pa ne. Pravzaprav, kar zadeva obravnavo homoseksualnost, oziroma v ruščini bi temu rekli, pravzaprav to je čisto pravna terminologija, kako je bilo to pomenovano muželovstvo, mož in lažic, torej leči, ležati z moškim, ali pederastija, preprosto, tudi ta izraz se uporablja v kodeksu. Da, to je bilo skratka početje ali dejanje ali akt, ki je bil kazensko sankcioniran in sicer zaporom. Do, mislim, da 5 oziroma 8 let.
Ampak pravzaprav ta zgodovina kazenskega sankcioniranja homoseksualizma v Rusiji je zelo zanimiva. Ne? Če, pa ne samo v pravnem pogledu, namreč če se pogovarjate s predstavniki ruskega, recimo LGBT gibanja, ali z raznimi aktivisti, ali spravniki, ali zgodovinarji, vam bodo vsi povedali nekaj zelo zanimivega, kar običajno ne sodi v ta nabor oznak Rusije in njenega odnosa do homoseksualnosti, namreč, da je odnos ruske družbe do homoseksualnosti bistveno bolj toleranten kot na Zahodu. In to se je pravzaprav, to prepričanje se veže že skozi zgodovino. Ne? Prvi zakon, ki je omejeval ali pa kaznoval ali pa sploh skušal sankcionirati homoseksualnost, je bil zakon Petra I, prvega ruskega imperatorja iz leta 1706, in sicer po nemškem vzoru. Peter I, Peter Veliki, je bil sploh prvi ruski vladar, ki se je izrazito oziral proti Zahodu. In takrat se je Rusija zelo široko odprla, predvsem proti nizozemskim in torej angliškim vplivom, šele kasneje proti nemškim vplivom. Ampak zakonodajno bazo, kar zadeva homoseksualnost, so imali iz nemške terenije zakonodaje. Je pa sankcionirala homoseksualnost izključno v vrstah vojakov in mornarjev. Šele kasneje, v času Nikolaja I, recimo, torej tudi to je 19. stoletje, 1835, se začne sankcionirati pravzaprav homoseksualnost v celotni moški populaciji v Rusiji. In zakoni veljajo do oktobrske revolucije. Torej, kazen je ječa, ni smrtne kazni. Medtem ko na Zahodu ponekod je bila smrtna kazen. In iz tega tudi potem tudi izvira to prepričanje, da je ruska družba do homoseksualnosti bistveno tolerantnejša. Zdaj, če govorimo o revoluciji in o homoseksualnosti v Rusiji, kaj pravzaprav je revolucija prinesla? Odpravila je zakone imperija, uvedla nove. Do začetka 20-ih let, mislim, do leta 1922-1923, se je vzpostavljal ta sovjetski zakonodajni red, ki ni kriminaliziral homoseksualnosti. Je pa se zgodilo nekaj drugega, kar je bistveno vplivalo, ne, na življenje homoseksualcev. Namreč, ker se je spremenil družbeni sistem, se je spremenil odnos do zasebne lastnine. In predvsem, kar je zelo pomembno, spreminjal se je odnos do javnega zbiranja. In ukinili so vse klube, zelo so spremenili to kulturo savn oziroma banj, kot reče v Rusiji. In preprosto zbirališča, klubi so postale ulice. In to je za severno državo, kot je Rusija, problematično. Hkrati so pa dekriminalizirali sam pojem homoseksualnosti in začeli, ko so potem spet začeli o njem, to je pa tudi že začelo spozno 19. stoletja, debatirati, so mu dajali zmeraj bolj medicinski predznak, bolj kot nek splošen družben ali pa strogo kaznil. Preganjanje homoseksualcev se je začelo v 30-ih letih ponovno, povezovalo se pa je predvsem z političnim preganjanjem. Skratka, če gledate 20. leta, zgodna 30. leta, so v določenih sferah državnega življenja, govorimo o državnih strukturah, pravzaprav se je pojavilo precej vidnih homoseksualcev. Recimo zunanji minister Čečerin, zame so vsi vedeli, recimo, ne, tudi v varnostnih službah. V tajnih službah je bilo zelo veliko, nam da, tako pravijo zgodovinski viri. Ker pa se je s krepitvijo stalinizma in z zaostrovanjem notranjih političnih razmer v Sovjetski zvezi v 30-ih letih začelo iskati politične nasprotnike, sta se ta dva pojma zelo pogosto povezala. In začeli so se sodni procesi. Leta 1933-1934 se je
pojavi na tako imenovani člen 121, skratka člen, ki je kriminaliziral, ki je predvidel spet zaporne kazni. Same po sebi niti ne tako dolge, seveda dolge, ne? Od 3 do 5 let je dolga zaporna kazen za nekaj, kar pa človek je. Ne? Ampak zmere, ali pa skoraj zmere, so bile te kazni v povezavi še z drugimi obtožbami. Skratka, kontrarevolucionar, sovražnik ljudstva in tako naprej. In zato se je pošiljalo v gulag in zato se je tudi streljalo. Zelo veliko. Ocene so od 25.000 do 250.000 v 60-ih približno letih, kar je veljal ta zakon. Zakon so podpravili še leta 1993. Skratka, Boris Jelcin je z ukazom leta 1993 dekriminaliziral homoseksualnost. Homoseksualnost danes ni kriminalizirana, je pa nekaj drugega. Leta 2000... šest, če se ne motim, in potem 13. Rusi imajo namreč zakon o prepovedi propagande homoseksualnosti. To je pa en zelo, zelo problematičen termin, kajti pod to spada zelo širok, nedefiniran nabor potencialnih obtožb. Kaj to pomeni? To pomeni, da lahko propagande obsodijo učitelja, če v razredu, ne vem, imajo, ne vem, spolno vzgojo ali kaj podobnega. In učitelj z nekih skrajno moralno, etično strogih, po njihovih merilih seveda, stališčih ne obsoja, ampak poskusi zadevo razložiti, je lahko obtožen po zakonu torej o prepovedi propagande. To je seveda nekaj, kar danes ne ustvarja neke pozitivne podobe Rusije v tem pogledu. Rekel pa bi, da če govorimo zdaj, če končam ta ekskurs zgodovinski, ne, o revoluciji ali pa o obletnici revolucije v Rusiji, o neki splošni družbeni klimi, ne, smo 100 let potem zelo daleč od revolucije v Rusiji. Zdaj smo nekako v kontrarevolucionarnem obdobju, v obdobju, ko je konzervativizem postal neke vrste uradna ideologija. In konzervativne vrednote, ali pa, kot rečem v Rusiji, tradicionalne vrednote, družina, religija, močna država, ne prispevajo k nekim recimo temu tolerantnemu, odprtemu ozračju v družbi. Tako da in iz tega potem izvirajo vse zgodbe o prepovedi parade ponosa, o preganjanju aktivistov, ali pa vidnejših aktivistov, ali pa tistih, ki se želijo, ali pa se lahko, ali pa se hoče izpostaviti. Sploh je pravzaprav paradoksalno, ne, da je do tega zakona o prepovedi propagande homoseksualnosti pravzaprav kaj pripeljalo. Poudarjen aktivizem skupine ljudi, pa zdaj jih ne obtožujem, ne me narobe razumeti, ampak hočem reči, te stvari se v javnosti niso zelo tematizirale. Potem pa se je skupina aktivistov odločila, da pač je čas, da se neke stvari spremenijo, da se uredi, ne vem, pravni status zveze dveh moških, dveh žensk. In tako naprej. In te teme, ko so se pa pojavile ostro v družbi, so določene politične grupacije preprosto izkoristile in ustvarile to atmosfero, da se pravzaprav želi predvsem kvariti mladino. In iz tega se je rodil ta zakon o prepovedi propagande. Povezan z mene z vzgojo, z mladimi ljudmi, ne? In z vplivi Zahoda. To je seveda sovpadalo s slabšanjem odnosov Rusije in Zahoda, kajti eni glavnih ideologov tega zakona, recimo peterburški poslanec Milonov, je sploh pripričan, da je homoseksualnost zahodni pojav. In zdaj obstaja seveda v času res zelo slabih odnosov med Rusijo in Zahodom, obstaja celo
en tak spačen izraz za Evropo, kadar o Evropi govorijo slabšalno, posmehljivo, govorijo o gejropi. Skratka, iz besede gej in Evropa, Evropa. Ne? Nova besedna beseda, skovanka gejropa, kajti Evropa zdaj velja za skrajno dekadentno, sodomistično, brez nekih moralnih vrednot, izgubi moralni kompas in tako naprej, celino, kvarnega vpliva. Ne? In tukaj nekaj smo danes, teče do drugega. Ja, to je zanimivo, že v bistvu, kako se v bistvu odnos med Evropo in Rusijo v bistvu odraža na odnosu do enega skupnosti in ljudi. Ne? Seveda. Ker se je v bistvu že takrat se je nekako so se naslanjali po revoluciji na nemške v bistvu raziskave in misli, ki so govorili o tem, da pač gejstvo ni bolezen. Ne? Takrat so v bistvu tudi raziskave na inštitutu v bistvu za, mislim, da je za spolno bi mogla pogledati ime, tudi izhajali v bistvu članki in znanstvene raziskave, ki so dokazovali, da pač je to čisto normalen človeški, mislim, človeško pravda, da je to del človeka, da ni to del nekaj področja bolezni, tako psihične ali pa fizične. No. Krati tudi o, iz, pač, dobrate, ja, o moralni spornosti tudi, ne, obenem v istem času, leta mislim, da je bilo 23. Da, prvi, kasneje, tak, kasneje ja. Se je pa to zdravilo kot bolezen. Tako imenovane prisilne hospitalizacije psihiatrične klinike, to je bila stvarnost sovjetskega sistema. Zanimivo, da celo pogosteje žensk kot pa, kot pa moških. Nekaj mesečni torej, zdravljenje na zaprtih oddelkih, zdravili, v nekaterih primerih tudi doživljenjska terapija, tudi ko so jih pač izpisali iz klinike in redni pregledi. In v določenih primerih recimo prepoved kakšne dejavnosti, ne vem, kot je. Recimo, nekje sem sledil podatek, da recimo takšne ženske niso, torej zdravljene zaradi lezbištva in zaradi terapije, zdravili, niso dobile dovoljenja, vozniškega dovoljenja, recimo, so smeli voziti avto, kaj takega. Ne? To je bila značilnost. Ja. In pogosto se v sovjetskem obdobju, tam v zrelem, recimo v 70-ih letih, v 80-ih letih, homoseksualnost povezovala podobno kot v 30-ih z disidentstvom. Ne? Skratka, z neko politično ali pa idejno proti dejavnostjo v odnosu do sovjetske države. Ne? Zelo pogosto je prihajalo do teh povezav tudi. Ne? Ja, se, mislim, to je v bistvu bilo zanimivo, da se v bistvu take disidentske lastnosti povezujejo v bistvu... Gre pač za drug način življenja, ne? Za nek drug obrazec, ki ni večinski in zato ni sprejet kot norma, oziroma ne želi biti sprejet kot norma in se pač potem odlično povezuje v očeh seveda nasprotnikov, ne, z drugačno subverzivno dejavnostjo. Ima še kakšna takšna skupnost v Rusiji, takšno nalepko strani nekako te politične elite, bom rekla, glede na to, da pa če govorimo o Petersburgu, o Moskvi, to so pač velika mesta, to je v bistvu so skupnosti, kjer so velike, ljudje so, je neka raznolikost velja na splošno, ne? Tako da v bistvu zgolj ta drugačnost... Zdaj ne bi mogel odgovoriti, pravzaprav zda. Ja. Se mi zdi, da LGBT skupnost je v tem pogledu najbolj izpostavljena. Mm-hmm. Najbolj izpostavljena, hkrati, ne, pa, če se vrnete s tem svojim uvodnim besedam, da ne bi bila ruska družba tolerantnejša od zahodne, v bistvu, ne, je pa nekaj res, ne, da obstaja pa neke vrste dvojnost družbena. Ne, to, kar se dogaja za zidovi, ne, je zelo hitro tolerirano, spregledano, zato ker ni na očeh in ker se drugi s tem ne rabi ukvarjati. Ne? In dokler to ostane za zidovi in dokler ta človek nima nekih drugih, recimo potencijalno političnih ambicij, ne, ga lahko pusti drugi primerov. Mm-hmm. Ko sem jaz pred leti v enem od svojih teh dokumentarnih podaj, ki sem jih snimal za televizijo Slovenija, se pogovarjal z enim od aktivistov, ker me je zanimal tudi ta aspekt, manjšine neke, ne, ne nujno nacionalne, ne, v Moskvi. Mi je človek, ki ima nesporno veliko
izkušenj, s težavami, s katerimi se soočajo aktivisti v takem okolju, zatreval prav to, ne, da je ruska družba v svojem bistvu zelo tolerantna. In da, dokler ni na nek način izzvana, se ne odziva na tako imenovane ekscese. Tukaj bi mogoče dal kot primer alkoholizem, ne, ki je za rusko družbo zelo pereč problem. Ampak do alkoholikov se obnašajo zelo sočutno. To je človek, ki ga je, ne vem, življenje zlomilo, ne, spravilo na kolena. In zanimivo pač je, ne, da, hoče reči, ni moja povezava, zdaj, da jaz govorim o LGBT in usporedim to z alkoholiki, to vam preprosto hočem demonstrirati, pa ilustrirati, kako se te povezave oblikujejo v Rusiji, ne, ko govorijo o nekih skupinah ali manjšinah ali domnevno skupinah, ki imajo težavo, ne, in odnos večine do tega. Torej odnos večine naj bi bil sočuten? Ja. Ker je to težava? Ker je to težava. Ne. Težava je, ker so v bistvu... Ker so verjetno brez moralnega kompasa ali biološko determinirani in se niso sami krivi. Ta način malo zakomilovanje, ne, ker bi bila to politična težava. Ne. Aha. Ne. Čim pa pride zraven definicija političnega predznaka, je pa potem pa res nastopi težava, ker nastopi sočutje zgine. Uh-huh. Ne? Takrat se pojavi pa pozicija nasprotnika. Ne? In to pa je težava. Ne? Ker v sistemu, kot je ruski, zelo hitro poskuša detektirati nasprotnika in ga seveda eliminirati na nek način. Ne? Ali ga pač onemogočiti v smislu nekega zbiranja, združevanja, povezovanja, izražanja nekih stališč v javnosti, ne? Ali pa ne vem, preprosto zunanje podobne načine nekega življenja ali česar koli že. Ali pa politične poglede, seveda, se vidite, kaj se dogaja recimo pri delovanju političnih strank, neparlamentarnih, recimo v Rusiji, ki je precej oteženo. Ali pa seveda, tu je pa potem še dodatna okoliščina, da se mnoga civilno-družbena gibanja ali pa organizacije v Rusiji so se, zdaj je tega bistveno manj, financirali iz tujine. In po zakonu se mora kdorkoli, ki se financira iz tujine, deklarirati kot tuji agent. Prav ta besedna zveza obstaja. Ne. To seveda v družbi ustvarja en zelo neprijeten priokus, zato ker s tujim agentom, ne vem, no, kdo hoče izrecno sodelovati z nekom, ki se deklarira kot tuji agent. Ta besedna zveza ima tako v ruščini kot v slovenščini, no zelo jasno, je zelo jasen pomen, ne, in ima negativno konotacijo. Tega financiranja je bilo pa precej, ne. Ker pač v Rusiji ni bilo virov, ne, iz katerih bi se lahko pač financirale to vrstne organizacije. Ne. Ja, to je verjetno vodilo v nekako upad organizacije. Seveda, število se je zmanjšalo in polje dejavnosti se je zmanjšalo. Torej, ta odmev javnosti se je skupnil. Ne. In na tak način seveda še zmeraj slišite različne glasove, ampak jih je bistveno manj in tišji so. Ne. In ni več kritične mase. Pomeni, da v bistvu gibanje za pravice oziroma za izločitev pravic različnih tako imenovanih manjšin so splahnelo. Mislim, da ni dovolj močno, da bi lahko bilo, recimo, trn v peti oblasti ali pa da je bilo dovolj kritične mase, da bi spreminjalo oziroma vplivalo na spreminjanje tega normativnega okvira. Seveda, sploh pa v zdajšnjem političnem trenutku, ko je dejansko Rusija na nek način vse, kar zadeva Zahod, izolirana, ne, je ta občutek ogroženosti od zunaj tako močan, ne, da se je tudi javno mnenje na splošno zelo konsolidiralo po enotijo, ne, in tudi ne želi pravzaprav hiter, vse, kar ni v tem osnovnem kanonu konzervativnih tradicionalnih vrednot, ne, postaja nezaželeno, ne, zato ker je potencialno to vpliv od zunaj, ne, in ogroža. Zato v tem to je tudi en moment, ki ne govori v prid raznim skupinam. Ne.
Ja, verjetno to je tudi potem povezano z predstavljanjem tega v javnosti, glede na to, da je očitno javno mnenje oblikovano na tak ali drugačen način tudi preko medija, glede na to, da prihajaš tudi iz medija, ne, so postali verjetno tudi mediji bolj konzervativni pri pogovarjanju vseh temah, ki so... Absolutno, pa še zakon o propagandi obstaja, ne, o prepovedi propagande. Ne, in zdaj, ker je tako široko napisan, ne, je lahko medij, ki skuša tematizirati eno vprašanje, obtoži propagandi tem vprašanjem. Tako da v bistvu vse o tem ne govori enostavno, je tako tema postala. Ja, ja. Ja. Koliko jaz pač zdaj sledim, 5 let sem nazaj v Sloveniji, je teh tem bistveno manj, se pojavljajo samo, kot sem že prej povedal, skozi to prizmo tega pejorativnega slabšalnega odnosa do Zahoda oziroma Evrope, ne? In se pač to postavlja nekako v kontekst, ne? Je Evropa, dekadenca, in potem vprašanje petokolonašov znotraj Rusije, ki pač seveda še zmeraj tem dekadentnim signalom iz Zahoda sledijo. Uh-huh. To je precej razširjen vzorec. To pomeni, da gay pride v Rusiji, predpostavljam, ne gre skozi. Uh-huh. Ne. Čeprav jaz mislim, da če bo šlo tako daleč, ga bodo celo dovolili v nekem končnem rezultatu, ampak takrat več ne bo nikogar zanimal. Oziroma se niče ne bo upal izpostaviti. Ja, ja, na ta način, da je v bistvu tveganje, da potem pristanje marsikdo. Ja, in se bodo preprosto obrnili stran, ker so se že odvadili pravzaprav ta vprašanja postavljati v javnosti in se popolnoma potegnili v intimo. Se tudi danes, mislim tudi do nedavnega, ne, ti poskusi parad so bili omejeni na peščico posameznikov, ki so se zbrali nekje, mislim, ampak peščica, to razumite zelo dobesedno, ne? 5 ljudi, ne? Ki se je zbralo, ne vem, na Nežnem trgu ali pa, če ne tako, mislim, da enkrat je bilo na blizu univerze Lomonosova, z malično zastavo, v roki pa z enim transparentom, je bil že problem in policija in tekanje in preganjanje in tako naprej. Svega, to nikoli ni bilo, ni moglo postati neko masovno gibanje. Ne? Res pa je, ne, da po drugi strani pa se dogajajo, mislim, tudi ta konzervativen moment v družbi, ne, je včasih pripelje do nekih razsežnosti, ki se bi jih mi težko predstavljali. Ne? Recimo, če grem na drug primer, ki ni povezan s temo, ampak je pa precej povedan. Ne, ne vem, obstaja zelo znan pisatelj Vladimir Sorokin. Ne vem, če smo kaj veliko ga prevajali, če sploh. Ampak, skratka, človek odlično piše, je pa izjemno kritičen, ker je pa izjemno spreten pisatelj in uporablja motiviko zelo tradicionalistično, zgodovinsko. Skratka, zadane bistvo ruske družbe zelo v njeno srčiko, ampak kaže na te destruktivne momente. Njegove knjige, ne, nasprotniki iz vrst skrajne desnice in pripadnikov pravoslavne cerkve, javno se žigajo ali pa zabijajo vlogove kole v njih, ne, kot pač uničevanje vampirjev in podobno, in to z javnimi happeningi, ne, v središču Moskve, kar je, no, recimo temu malce bizarno, ne, za 21. stoletje, ampak tudi to se dogaja. Ne. Hočem reči, ti sentimenti v ruski družbi so zelo močni, ne. Se pa tudi negujejo. Ja, seveda, brez tega verjetno ne bi bilo tega, da bi se ne bi zgodovinski spomin tako osredotočil na specifične dogodke v zgodovini. Nekaj, kolikor sem jaz brala, recimo v skupnosti po revoluciji, ko se je to malo vsaj dekriminaliziralo, se je sprostilo vse skupaj iz tega v bistvu carstva, iz vojne in vse skupaj, je bilo družbeno življenje v mestih precej, družavno življenje precej živahno. Torej, celo tako sem brala recimo na članke, mi je bilo zanimivo, da so se fokusirali na družbene delitve znotraj LGBT skupnosti, recimo, ne, ne so bili tisti, ki so bili bolj aristokrati in so to drugim rekli ta ljudski, ne, oziroma, torej tisti, ki so... Stavljajo se mi vkusu in tako naprej, ne? Tako, ne. Jaz se en znam primer je tako imenovanega peterburškega kroga,
ali kako se že imenuje, ki je doživel sodni epilog. Namreč, potem, ko so večinoma klubov in razno raznih restauracij, savno in vsega tega ukinili, so se ljudje začeli zbirati doma, torej v stanovanjih. Ne? In bilo je eno znano stanovanje, veliko v Peterburgu, oziroma v Leningradu, potem že, ki je, na katerega so postali pozorni agente varnostne službe, ker se je zbiralo tam veliko ljudi, šlo pa za stanovanje. Mm-hmm. In so potem ugotovili, da je v bistvu to stanovanje bilo nek tak house party, klub zasebnega, zaprtega tipa bilo spremenjeno in so se tam pač zbirali moški. Ne? V raciji se je potem izkazalo, da je bilo tam 90 ljudi v stanovanju, na zabavi, transvestitski, ne? Vsi so bili pač preoblečeni, ne? In da ni, ampak agenti so pa pravzaprav sumili celico proti revolucije, ne? V bistvu bil popolnoma politiziran kontekst, ampak odkrili so v bistvu gay klub zaprtega tipa, ne? Ampak to je pripiralo do sodišča, ne? Dve leti mislim, da je potem trajalo, predvsem smo videli leto 1921 ali nekaj takega, ne? Ampak 20. leta, ne, so bila v Sovjetski zvezi zelo zanimivo obdobje tistega, ko je takoj po koncu revolucije, predvsem državljanske vojne, ki je trajala leta 1922, in je prišlo do tega trenutka neke sprostitve, nekega veliko rahlega premisleka, a je, kako zdaj ta tok revolucije in njene posledice obrniti, jih narediti spet s človeškim obrazom, kajti državljanska vojna je bila izjemno brutalna. To je tudi obdobje NEP-a, ne, nove ekonomske politike, ki je rahlo odprla možnost neke zasebne gospodarske iniciative in spet so se odpirale restauracije, klubi. To življenje kabarejsko, recimo, je bilo takrat in doživelo nek ponovn razcvet, ampak seveda do konca tega desetletja. Ne. Potem pa v 30-ih letih se je zgodba obrnila za 180 stopinj druga. Ne. In prav ta radoživost 20-ih let je seveda nekako omogočila tudi LGBT skupnosti nek revival, bi rekli za angliško besedo. Ne. Ker je bilo to obdobje nekega spona, hkrati pa dekriminalizacije. Potem se je pa vse zaprlo. Ja, zanimivo. Razumeti včasih, da se to malo na robe svetu obrnje. Jaz bi mogoče še vas malo spodbudila, da posežete kar vmes, če imate kakšno vprašanje, kaj takega od pač tega dogodka oktobrske revolucije do danes, konc koncev, ne vem, če vidite mogoče. No, nekaj zanimivega, ne. Zdaj, pravzaprav zadnje leta ne zasledim več tega, ampak ko sem še jaz bil v Rusiji, se je zelo veliko govorilo o obračunavanju, predvsem z geji. Ne? Obračunavanju v smislu preganjanju, pretepanju, celo težkih poškodbah, ki so povzročene dolge invalidnosti, celo smrti. Ne? Teh primerov je bilo zelo veliko, mislim zelo veliko. Veliko, nimam točne statistike, ampak veliko. Ampak bolj kot v Moskvi in Peterburgu je bila to značilnost velikih regionalnih središč. To so velika mesta, industrijska, po možnosti po večini brezperspektivna, ogromna industrija je umiralo, ne, veliko je bilo brezposelnosti. Hkrati je bilo pa to obdobje neke nove emancipacije ruske nacionalne, recimo temu zavesti. Ne? In primeri, ki so strahotni, so bili, ne vem, spomni se primera, ampak ne spomni, katerega leta je bilo to, ampak tam okoli leta 2010, recimo, v Rogem rečeno, v Volgogradu, kjer so enega mladega geja, skupina mladeničev pretepla z palec oziroma z desko, v kateri so bili zabiti žebri. Skratka, zelo so ga poškodovali. Ampak na sodišču so to motivirali, da je njegovo obnašanje
povzročilo, oziroma žalilo njihov občutek nacionalnega dostojanstva. Tako bom rekel, zelo tipičen, tipična situacija, ne, ko se neka trka identitet na nek način, ne, in potem se zadeva politizira. V bistvu pa je pač mladenič ni bil, bili so pijani in ta nesrečnik je pač naletel na to pijano skupino fantov, ki so brez skrupulov pač obračunali z njim. V Rusiji je pač tako, ne, to velja splošno, da je cena človeškega življenja malce nižja. Ne. In do teh nasilja na vseh ravneh, tudi družinskega in tako naprej, prihaja pogosteje mogoče, kot pa smo navajeni. Ja, verjetno večja toleranca tudi v strani pač seveda ljudi, prebivalce v sami Rusiji, na splošno. Ja, to je pač drugačna družba. Ne. Ja. Ja, zanimivo, ne, ta politizacija, mislim, kolikor se meni zdi, pač pri nas pač te politizacije v tašni meri pač ni, ne, da se katerokoli ne, razen govori se, da obstaja pač gejovski lobi, ki po vzoru, ne vem, mogoče judovsko-masonskega upravlja to neko družbo in finančne tokove, no, teh teorij zarote je tudi pri nas veliko, ni pa te neposredne povezave, ne. V tem pogledu, kot je Rusija recimo politizirala ta status, to pa ne. Ja, ja, da pride v bistvu dejansko tudi do obravnave na sodišču preko političnega spektra, ja, ne? Ja, tako, tega, pač, tega ne. Težko razumemo, po mojem danes, no. Ja. Ampak recimo, ne, sem gledal statistiko, ne, obdobje, ne vem, tam 60 do 90, ne, 1960 do 1990, ne, koliko je bilo pravzaprav proces, ne, na osnovi 121. člena, ne, kazenskega zakonika. Si predstavljate, da je bilo tam nekaj začetku 70-ih let, tudi do 1300 na leto. Mm-hmm. Kar velika številka. Ne. Kaj potem lahko naredi mladi gej v Moskvi, ki pa želi živeti normalno življenje, se skriva? Ne nujno. Mladi gej v Moskvi je zelo veliko in živijo, bom rekel, sreča, človeška sreča, zelo relativna kategorija, ne? Ampak živijo dokaj odprto, obstajajo klubi, ni to tisto skrivanje, da ti človek, ne vem, strahom stopi na ulico. Ne? Nimam tega, nisem dobil tega občutka, tudi ko sem se pogovarjal z njimi nekaj mojih prijateljev tudi, tudi aktivistov, recimo, ne, in se pravi, ti ljudje so meni zagotavljali, da so srečni, da nima občutka nekega preganjanja in neke nesvobode, koliko seveda ljudje v Rusiji nima občutka nekega svobode in nesvobode, tudi to je relativno pojem, ne. Ampak dejansko, ne, živijo dost normalno življenje, veliko jih je tudi zelo dobro situiranih. Recimo, paradoks je, da je na estradi zelo veliko gejev in to tega niti ne skrivajo, čeprav tematizirajo, pa tudi ne. Ne. Uh-huh. Ampak vsi vedo, ne, sebe, to je zelo tipično za Rusijo, vsi se vedo, ne, ampak dokler se zadeva ne tematizira v smislu, da se ne pove s pravimi besedami, nikoga ne moti. Uh-huh. Ne. Potem pa kar naenkrat začne vse motiti. Tako dokler se ne dotakne te ravni politike. In... Politike ali pa, da bi nekdo, recimo, ne vem, začel pač v javnosti jasno z besedami artikulirati, ne, da je gej in da ne vem, ljubi tega in tega, drugega moškega, ne, potem bi pa vsi ponoreli. Mm-hmm. Če pa tega ne izreče, pa tudi če ga vidijo s tem moškim v javnosti tako, ne, da ne bi se seveda držala za roke ali poljubila, bi pa vsi ponoreli. Yeah, in je, mislim, recimo, ljudje, ki so strahotni homofobi, ne, so lahko oboževalci zelo iskreni teh ljudi, ali pa recimo genov na sceni, na estradi, pevca, ne, igralci, nori so na njih, ne. Ja, ampak so pa homofobi. Ja, to je v bistvu področje umetnosti, ki daje v bistvu malo več te svobode, v bistvu umetniki so bili dosti krat obravnavani kot čisto posebna, ja, če ne moramo namedoreti majh kasta, ne. Ja, ja, ampak ampak to je zelo je zanimivo, no? Ta odnos je zelo dvoličen. Uh-huh. Nikoli
Tako da se bojijo premisliti zadevo do konca in preprosto stvari poimenovati s pravimi besedami. Dokler se to ne zgodi, je ta možnost manevrskega prostora zelo široka. Ne? In jaz mislim, da je tukaj pravzaprav ta skrivnost, zakaj pravzaprav menijo, da je ruska družba tolerantnejša od zahodne. Ne? Zato, ker dejansko ta manevrski prostor obstaja, moraš pa zelo dobro poznati pravila igre. Ne? In tisto tanko črto, ki je ne smeš prestopiti. Ja. Zanimivo. Pa v bistvu ta zakon o propagandi velja tako za ruske državljane, kot tudi za ostale. Težava je, ravno je težava s tem, da tudi tujci lahko, bi lahko imeli težave. Mislim, da je celo bil primer, da so skušalega turista obtožiti propagande homoseksualnosti pred leti. Ja. Tako da v tem pogledu je to težava. Ja. Spravim, mogoče zveni to nekoliko zmedeno, ne? ampak takšna je, ne? Taka protislovna v sebi Rusija je. Ne? Po eni strani vse skuša prepovedati, sprejemajo ogromno zakonov, ne? Kazenski zakonik in tudi ostali zakoniki so izjemno obširni, ne? Ni zakona, ki ne bi, skoraj ni področja, ki ne bi bilo sankcionirano, ne? Ampak po drugi strani ne? Pa še danes velja, ne? Da ta znani stavek satirika Saltykova Ščedrina iz 19. stoletja, ki je govoril, da se strogost ruskih zakonov mehča z dejstvom, da jih ni treba popolnoma upoštevati, ne, spoštovati oziroma izpolnjevati. Ne. In tega se v Rusiji zelo držijo. Protestov je, tako beseda. Ja, zelo zanimivo, ne? V bistvu obstaja, ja, se potem lotevajo zakonov, v bistvu uporabljajo tiste, ki jim v določenem trenutku verjetno pridejo prav, ampak drugače pa... Ja, s tem dejansko se da ljudi na nek način držati v šahu, ne? Zelo, zelo učinkovito, ne? Ker jim daš eno polje svobode, po katerem se lahko gibajo, kakor želijo, ampak morajo pa točno vedeti, ne, kje je tista nevidna meja. Ne? In potem, dokler to upoštevajo, se ne zgodi nič. Hkrati pa vedo, ne, da nek pravni okvir sankcioniranja pa skozi obstaja. In če bodo naredili neke narobe, so lahko velike nevarnosti. Ja, verjetno ne, da nekatere področje življenja, če pa... Govorim nesplošno, ja, ne govorim se samo za... Zanimiva situacija. Mislim, da nas na srečo ni točno taka situacija, no, da bi... Ne, težko je, da bi vedel, težko primerjati. Ja. Težko primerjati. Ja, pa to v bistvu se, to je bilo skoraj vse, kot da se je leta 2016 nazadnje se je prenovila zakonodaja na področju... 13. Pa je bilo veliko primerov že, ko so obravnavali? Ne, ne pretirano veliko, mislim, da ne. Je pa še en, v tem pa nisem rekel nič, je pa še ena težava, namreč Severni Kavkaz. Ne, Čečenija zlasti, ne, kjer pa aktivisti opozarjajo, da geje zelo dosledno preganjajo. In sam predsednik republike, ne, Ramzan Kadirov, sploh, on pravi, da to ni res, ne, ampak to ni res zato, ker tam ni gejev po njegovi definiciji. Ne. Skratka, mislim, da so, res pa, zelo verjetno, da je pa res ni, ne, zaradi tega, ker so se verjetno res odselili. To je majhna republika z eno zelo specifično kulturo, zelo islamistična tudi, in ker so majhni, vse vedo in tam je verjetno zelo težko živeti s tako politiko. Ne. Res pa je, ne, da te razlike med posameznimi regijami obstajajo, ne, že to so zgodovinsko pogojene. Ne, tako kot je recimo, kot sem prej rekel, Finska imela nek poseben no določilo zakonsko, ne, so imeli posebno določilo zakonsko tudi druge regije. Ne. Recimo baltske gubernije takrat v imperiju so pogosto uporabljali skandinavsko pravo ali pa nemško pravo, ne, ali pa Poljska, tisti del, ki je bil pod imperijem tudi. Ne. Kavkaz je bil zmeraj bolj, tudi tak, mogoče malce bolj striktno
nastavljene člene o kriminalizaciji. Ne? Namreč zakaj? Zato, ker naj bi bil ta, kot so pisali, kot pišejo viri, pojav, ne, tam pogostejši. Skratka, da je bilo homoseksualcev morda nekoliko več, da je bil to že naslednji nekih kulturnih obrazcev odnosov med moškimi, ne, pa starejšimi in mlajšimi moškimi, in je bilo zato pogosteje in tudi vidneje, ne, in so državni zakoni za to strožje sankcionirali. Ali pa, recimo, po revoluciji ena tradicija je v centralni, oziroma v srednji Aziji obstajala, ne, tako imenovan, neke vrste, pozabil sem, kako se reče izraz, ampak neke vrste prostitucije mladostnikov, ne, ki so preoblečeni, pravi, neke vrste so taki socialni obredi so bili, ne, so pač fanti preoblečeni v dekleta plesali pred gosti, oziroma pred, ki so bili moški zmeraj, ne, in so jih potem tudi lahko torej plačali za svoje usluge in, ne. Ampak to ni bilo kaznivo, oziroma to je bil del kulturnega obrazca tistega okolja, ki je bil seveda, pa muslimanskega, ne, seveda, ne, ki je bil potem torej sankcioniran v sovjetski državi. Skratka, želeli so, da se vse te vplivi dorevolucionarni, da izginijo, se sankcionirajo. Ja, v tem primeru vredno bo to razumljeno kot kulturni oziroma tradicionalistični vpliv. Tako, nekaj neželenega, seveda, v ustvarjanju sovjetskega človeka, ne, nek človeka nove dobe, človeka prihodnosti, seveda to ni spadalo v tisti nabor zaželen lastnosti ali pa izročila tradicije, ki bi jo ta človek imel. Ja. Tako da Rusija, ker je tako velika, ne, in ker združuje tako zelo različne kulture, narode, zgodovinske izkušnje, nudi en tak pester pogled na karkoli pravzaprav, ne. Ja. In je zato zanimiva za preučevanje. Nikoli pravzaprav ne moremo govoriti z enim glasom, ker je treba upoštevati te razlike znotraj. Velikost, ne, ja. To je seveda. Meni je recimo še zanimivo, sem to ni zgolj v Rusiji, to je v bistvu povsod po svetu. Mislim, niti je toliko zanimivo, glede na, če pogledamo nazaj zgodovino, da je bila recimo ženska, ne homoseksualnost, dejansko to je bilo tolerirano oziroma imano kot normalno, zato ker so ženske tako ali tako bile imane kot neke bolj čustvene bitje, pa doma in vse skupaj in dotikanje med ženskami je bilo družbeno sprejemljivo, manj kot moški, pa niso bile niti politično aktivne. Seveda, to je zelo pomembno. Ja, tako da verjetno se upada z pogovor o tem, koliko ženske vstopajo v to, tudi pravno gledano. Seveda, zato ker v ta čas aktivacija tudi. Absolutno, seveda, takrat se je tudi vloga ženske spremenila, ne, po revoluciji. Ne. Hkrati, ne, se pa, če govorimo o današnji Rusiji, ne, sentimenti, o katerih sem več čas govoril, so padajo s to patriarhalno državo, konzervativno državo, ne, seveda, ki se ženski spet in drug prostor v družbi in doma odmerja. Ne. In zato tudi o lezbikah pravzaprav niti ne govorijo veliko. Ja. Niso tako problematizirane, ne? Ja. Tudi to je pravzaprav tako ustaljen vzorec, ne? To ni nič novega, ne? Ampak se pač ti vzorci jasno prepoznavajo. Ne? Ja, ko se nekako vrača, no, da ste na nekem valju, ki bo zaplul drugam, no. Ampak, ne vem, bi mogoče kaj, vam je bilo kaj zanimivo, bi kaj pripomnili, kaj vprašali, zdaj imamo idealno priliko, da Andrej izkoristimo, kolikor ga lahko, izlečemo iz njega, kar lahko. Jaz bi vprašal, pač pri tej negativni nastrojenosti proti LGBT osebam, kakšen je verski moment? Recimo, kleve, recimo tudi pri nas smo imeli družinski zakonik in ta referendum in tako naprej in se mi zdi, da je bila cerkev zelo nekako tako v drugem planu. Pač vsi smo nekako vedeli, da je pač zelo proti, ampak ne, v prvem planu so bile pač neke, ne vem, stranke ali pa gibanja ali pa Primci in tako naprej. Pač tam iz protestov v Rusiji oziroma ko so, ne vem, neke te parade, pač razgnan, je bilo kot tudi videti zelo tako se mi zdi nekih verskih simbolov, ne vem, križe in ne vem, so bili neki duhovniki, celo tam, kako je s tem? Cerkev je ena izmed
kako naj temu rečem, organizatorka kampanje proti. Cerkev je zelo prezentna v Rusiji v tem pogledu. Ima zelo odklonilno, negativno stališče. En moment je pač, tega se treba zavedati. Ne. Ko je Sovjetska zveza razpadla, je nenadoma tako imenovani sovjetski človek izgubil neko svojo podstat. Kdo torej je? Sovjetski človek je poseben tip človeka, ki so ga ideološko skonstruirali in ga skušali vzgojiti. Ampak vsak človek potrebuje neko, rekel bi temu, bazo svoje identitete, nek ključni del, na katerega se vse lahko nasloni. In to praznino, ki je po razpadu Sovjetske zveze zazijala, če je zazijala v ljudi, je zapolnilo pravoslavje. Jaz nočem reči, da so ti ljudje kar naenkrat odkrili Boga in postali strastni verniki. Ne? Ampak pravoslavje v smislu neke tradicije in nekega privrženosti nekemu ritualu, kar človek rabi, da ukviri svoje življenje. Prej so hodili na proslave, na partijske zbore, na sovjete po svojih delovnih organizacijah, ko so jih imenovali in tako naprej. Potem so začeli nenadoma hoditi v cerkev. Divje krstiti otroke. Celo posmehljivo se je oblikovalo, torej posmehljivo skupino ljudi, ki so bili prej predstavniki trde linije v komunistični partiji, delali v državnih organih, recimo v KGB, in so po razpadu Sovjetske zveze nenadoma odkrili vero in pravoslavne, torej liturgijo in sploh. Vrsta obrazec, ta skupina ljudi ima celo ime. Ne? Imenuje jih podsvečniki. Ne? Skratka, tisti, ki kar nekaj stojijo v hramu, to je v cerkvi, s svečkami v rokah. Ne? In prej pa niso mogli biti bolj oddaljeni od vere, kot so, kot bi sploh ni bilo mogoče. Ne? Skratka, bi bil skrajni protiverski pol. In zato, ker je pravoslavje tako nekako napolnilo to identiteto ruskega človeka, ne? To se pridem izkorišča cerkev. Cerkev je danes eden, tudi to je treba videti, ne, da za razliko od katoliške cerkve, ne, ruska pravoslavna cerkva ni univerzalna, ne, torej je državna cerkva, no, skratka ima središče samo v sebi in to samo v sebi je v Rusiji. Ne. Skratka, to pomeni, da je tudi močna podpora notranje oblasti, zato ima Kremelj zelo dobro nos s patriarhijo. In seveda, zato je cerkev tako uporabna pri oblikovanju tega konzervativnega modela družbe in teh podarjanj tradicionalnih vrednot, ne, o katerih sem govoril. Ne. Zato je tudi cerkev v javnem življenju v Rusiji, ne glede na to, da mi recimo RKC-ju počitamo ambicije klerikalizacije družbe pri nas, ne, ampak RKC je pri nas bistveno manj navzoča v javnem življenju, kot pa je ruska pravoslavna cerkev tam. Tam so popi povsod zraven, ne? In blagoslavljajo vojake ali pa s helikopterje in sveto vodo letajo nad območjem in ga blagoslavljajo zato, da bo, ne vem, leti na dobra, da ne bo točen in tako naprej. In z ikonami, ne, krožijo v helikopterjih in to snema televizija in potem je to prispevek v televiziji v dnevniku. Izjemno močno, torej glasno in vplivno besedo ima v izobraževalnem sistemu. Cerkev je bila ena izmed tistih akterjev, ki so začeli dvomiti, da je recimo v kurikulumu prostor za darvinizem. Ampak so kreacionizmu in kreativizmu govorili. In se je to v Peterburgu celo vneslo v učni načrt. Nekaj časa potem so ga umaknili. Tako da, obenem, ne, pa cerkev inštitucija, ki pa veliko državljanov ne zaupa. Ne zaupa zaradi izjemne potrebnosti patriarha, zaradi upletenosti duhovščine v finančne malverzacije pogosto, v prometne nesreče, kako se to pač mogoče smešno sliši, ampak veliko duhovnikov
Torej, bili so primeri, ko so duhovniki do smrti koga povozili, bili so pa za volanom zelo dragih in razkošni, ogromni pa to bilo. In potem tudi zbežali s prizoriščem sreče in skratka, teh škandalov je bilo kar nekaj. Ne? In to zelo slabo vpliva na podobo cerkve. Ne? Po drugi strani se pa cerkev ne, bori s svojimi orodji. Recimo ogromno je roman, ogromno je potem teh relikvij prinašajo, ne vem, v Moskvo, pas Božje matere, kosti tega, kosti drugega svetnika. In potem pa ves center se paralizira, ne? Promet se ustavi, ceste se zaprejo, da v dolgih kolonah ljudje po več uro čakajo, da pač pridejo do relikvije. Običajno je to v katedrali, v krizo sovršenika na glavni cerkvi. Skratka, tudi to prispeva k te pestrosti in protislovnosti. Po eni strani podarjanje, predvsem zunanje podarjanje tega verskega življenja kot tipično ruskega in tistega najbolj izvirnega in iskrenega, kar je ruskemu človeku najbližje, po drugi strani pa tudi velika stopnja nezaupanja in tudi nasprotovanje javnosti ali pa parodiranje cerkve, tega je zelo veliko. Mogoče težava pri prenatančnem definiranju pravega ruskega človeka skozi ves ta čas, ker se je v bistvu oddaljuje realnost od pravega ruskega človeka. Ne? Tudi ne. Po eni strani, ne po drugi strani pa seveda, ne, če zdaj cerkev postavlja, je cerkev tista, ki ustvarja model moralnega, ne, in etičnega Rusa, ne, in za zgled jemlje zelo tradicionalno razlago, recimo družine, ne, in vloge spolov, torej moškega in ženske, ne, potem seveda o nekem posebej naklonjenem odnosu do pripadnikov LGBT skupnosti, ne moremo govoriti in cerkev ne more biti zaščitnica. Ne. Čeprav ne, ima pa tudi slabo zgodovinsko izkušnjo s tem, kajti ravno v času, o tem smo govorili recimo v 30-ih letih, ne, ponovne kriminalizacije homoseksualnosti, so prav to uporabili proti mnogim duhovnikom. Namreč, ker niso našli nič drugega. Duhovščina je pa motila zaradi tega svoje sveda, torej, religije, družbene drže in tradicije še iz monarhije. Ne. In so skušali nekako obračunati z njimi. So jih obtožili homoseksualnosti. In je kar nekaj tudi visokih duhovnikov, te se sodelavcev patriarha Tihona takrat, enega škofa, bilo procesirani tako pred sodiščem zaradi tega. Tako da ima cerkev tako ambivalentno zgodovinsko izkušnjo, prav s to določeno temo. Ne. In mogoče tudi tukaj neka taka, tako vzgib, nek refleks, negativen tudi zaradi tega historičnega povezovanja, koliko je pač to še živo, čeprav mislim, da je to bolj zgodovinarjem znano dejstvo, kot pa, pa kakoli drugega, ne. Tako da, ja. Ne bi pa je zanemaril tudi vlogo slovenske katoliške cerkve. Ne, samo bi se tudi v Sloveniji katoliška cerkva blagodilna sila boju proti pravicam LGBT oseb, pri obeh referendumih, je zavod, v okviru katerega je deloval Primc, vodil generalni tajnik Slovenske škofovske konference, ki je tudi direktor tega zavoda. Samo bili so to bistri, da so v bistvu delovanje cerkve skrili v delovanju tega zavoda. To je ena stvar. Druga stvar je, da so skupaj tudi podpisali izjavo proti pravicam LGBT oseb, po katere so povabili še islamsko skupnost in pravoslavno. In judovsko. Se niso ozvali, ne? Pravoslavna in islamska sta se. So podpisali vsi trije in so imeli tiskovno konferenco. Judovsko skupnost smo zato, ker je dost gejev pri nas visoko judovske skupnosti uspeli doseči, da so jih pripričali, da se to ne spodobi, da se zdaj spravljajo na neko drugo manjšino, tudi zaradi historičnih razlogov.
Medtem kot protestantska skupnost se pa ni želela temu pridružiti v nobenem poskusu, tako da tam so tudi protestantske duhovnice izjavljale, da bi blagoslovile take zveze. Tako da tudi pri nas, mogoče sicer cerkev res ni prisotna kot v Rusiji, ampak tudi pri nas ima nemezden rodilnik vlog. Sem pa hotel vprašati, kako ti gledaš na to v bistvu percepiranje Rusije kot tolerantne, ker jaz razumem nekako toleranco kot nekako dopuščanje sobivanja različnih kulturnih vzorcev, javno in zasebno. Toleranca, kot si jo ti opisoval, pa je nekako vključevala samo zasebno sfero. Dopuščanje biti nekje v zasebnosti, skratka pravica do molka. Jaz ne vidim povezave s nekako s toleranco. Kako razumeš, da recimo znanstveniki, zgodovinarji, aktivisti dojemajo rusko družbo kot v resnici tolerantno, če pa je to, kar tolerira samo molk. Drugač pa tudi pri nas se je ta pojav zelo znan. Dokler so LGBT osebe bile za štirimi stenami v tišini in niso zahtevale emancipacije, niso zahtevali enakih pravic, do takrat so bile LGBT osebe relativno tolerirane, recimo. Številni primere poznam, ko so ljudje na vasi znani geji bili, ampak se o tej temi ni govorilo, so bili učitelji v šolah, so bili, ne vem, tudi javne osebnosti, ampak ta del, vedno so nastopali sami. Ali pa tudi, če so prišli s partnerjem, je bil to prijatelj in ni bilo nobenega izkazovanja. Skratka, tudi pri nas je ta kultura dopuščanja zasebnosti, tlačenja identitete med štiri stene in pravica do molka v javnosti bila kar močno razvita. Kako ti gledaš na ta vprašanje? Jaz sem samo opisal, kako to tam razume. Ja. Za me to ni tolerantno. Za me to ni tolerantno, zato ker prav, pa ne rabim tega opisovati pravzaprav na osnovi LGBT skupnosti, ampak na osnovi drugače mislečih. Ni tolerantno to, da ti kako ne rečem to, dopuščaš, da drugače misleči eksistirajo. Toleranca je, da jih pač enakopravno vključiš v družbo in z njimi, če čutiš to potrebo, debatiraš. To ni posebej zaželeno danes v Rusiji. Danes v Rusiji je zaželeno pravoverje. In v tem prostoru seveda da, sej ne moramo reči, da ne dopuščajo, da pač tudi drugače misleče v Rusiji živijo, vse tudi živijo. Ampak njihove navzočnosti pa ni ravno posebej čutiti, oziroma so najlažje se to recimo vidi na primeru medijev, ki so zdaj bistveno bolj poenoteni v sporočilu ali v stališču na povedničnih politikah, kot so bili v času, ko sem še jaz živel v Rusiji. Tisti, ki pa niso, ki ima pa drugačno politiko, so pa getoizirani. Ne? In obstajajo, ampak imajo svojo zaprto publiko. Ne? In bistveno, njihovi pogledi bistveno manj prodirajo v druge sfere družbe kot prej. Ne? Zdaj, ali je to tolerantno, da tudi to obstaja? Verjetno ne. Ne? Bi pa seveda v Rusiji to razlagali s tem, s to besedo. Vsi pa so že stoletja, pivamo drug ob drugem. Ne? Recimo, ravno kar si omenil judovsko skupnost, to je fenomenalen primer za Rusijo. Ne? Stoletja bivamo drug ob drugem. Ampak antisemitizem v Rusiji je še danes zelo močan, pa to spet ne pomeni, da nimaš enih najbolj vplivnih ljudi, ki so judje. Oligarhi so, zdaj grobovci na dve tretjini oligarhov, so judovskega porekla. Ministri določeni so ljudje. Ampak antisemitizem je pa močan. Ampak se mi smo bivali skupaj že stoletja. V Rusiji, v imperiju je obstajala tako imenovana črta, kako smo slovenčni reči, črta asedlosti. To je meja prebivanja, ena taka meja, do katere so Rusi, so Judje lahko v imperiju živeli. Ta meja je potekala čez Belorusijo in zahodno Ukrajino. Kar pomeni, da Štetlje, kot judovska mesteca na podeželju, so obstajali samo zahodno od
te črte. V globini evropskega dela ruskega ozemlja, ne, recimo vzhodna Ukrajina, recimo Rjazanska, Volgograjska regija, tam ni bilo ljudov. Ljudje so lahko živeli samo v skrajnem zahodnem delu imperija. Pa potem kasneje, ko je ta pravila majčke, vendar je v vsakdanjem življenju nehala veljati, ker pač jih ni treba upoštevati, ne, so se naselili v večjih mestih, ne, ponekod, pa ne povsod. Ampak živeli so pa stoletja drug od druge. Ne, in to je zunanji znak, da seveda, če mi omogočamo nekomu fizično eksistenco, je to nekaj zelo tolerantnega. Mislim, mi moramo pač vedeti, kako posamezen termin ali pa zraz posamezno okolje razume. In če te pomenske razlike ugotovimo, potem nam je jasno, o čem govorimo. Ne? To mogoče lepo, ta črta nam lepo resuje razliko med sobivanjem, oziroma bivanjem ob in bivanjem z, ne? Tako. Torej, toleranco razumejo kot bivanje ob. Pa še recimo, da, pa še recimo, če zdaj gledamo, če govorimo o Judih, ne, in njihovem življenju, recimo, na Poljskem, v Zahodnji Ukrajini, v Belorusiji, ne, tudi tam je bilo bolj bivanje ob. Ne, so bili judovski štetli in recimo krščanska mestica, pa vasi. Ne, judovske ulice in nejudovske ulice. Zelo malo je bilo tega prepletanja, da bi res govorili, zato se pač, ne, pravijo ta multikulturnost in interkulturnost še bolj, ne. Da bi se ni bilo, ne. In čeprav so bili to seveda nacionalno in versko zelo pisani predeli, ne, do druge svetovne vojne, pa potem pa ne več. Ampak v 30-ih letih kaj se je zgodilo, da je prišlo do polnovnega zasuka, stalinizem? Stalinizem, ja. Kolektivizacija, potem medsebojni obračuni v vrhovih partije, te čistke v partijah, na začetku že 32. leta. In zato, ker so obračunavali z nekaterimi vidnimi predstavniki partijskih, ki so bili pa slučajno tudi geji, ne, je to postala zelo priročna metoda. Ne. In zato so potem kriminalizirali nazaj. Ne. Res pa je, da je stalinizem mogoče zelo, ni ravno čisto jasen primer, zaradi tega, ker so običajno to povezali potem še s kontrarevolucijo in z protiljudskim delovanjem. Ne. In je zato pravzaprav prišlo do smrtnih kazni, ne, ne zaradi homoseksualnosti pri teh posameznikih. Ne. Je bil pa to eden izmed momentov v obtožbi. Ne. Zanimivo, da na drugi strani oceana, 30 let kasneje, ne, makartizem ima isto, ja, ne, ima isto, isti obrazec. Isti obrazec, ja. Komunizem in homoseksualnost preganjene skupine, ja. Homoseksualnost kot produkt komunizma. Ja, tako da se med sebojno dopolnjujejo. Ja, obrazci so zelo... Če želi nekdo učinkovito obračunati z nasprotnikom, pa s tem, ki za katerega menite nasprotnik, in če je ta, ki obračunava na oblasti, ne, so obrazci takega tipa zelo učinkoviti, ne posebej domišljeni, brez zgodovinskega spomina, ne, brez zmožnosti nekih primerjav in povezav. Ne, zelo preprosti, pa zelo delujejo. Mm. Zato pravzaprav jaz vidim tem vidim ta to sorodnost. Ne. Niti ne toliko v totalitarističnih predispozicijah, ne, enih in drugih, ampak v preprostosti obrazcev, plastičnosti, ne, in hitremu dojemanju, ki ga tak obraz zbudi pri širokih množicah. Ja, tako se nekaj take malo manj, se mi zdi, agresivna oblika, ampak še vedno kar dost hude se tudi zdaj recimo dogajajo, še zdaj recimo, ko so Lobnika imenovali za zagovornika načela enakosti, je bil eden izmed elementov njegove diskvalifikacije to, da je on bil aktivist za pravice LGBT oseb. Zdaj recimo s temi Grimsovimi izjavami, da
bojo ukinili financiranje vladnega sektorja, ker je to pač metanje denarja skozi okno. Zato, ker so tudi nekatera društva, ki nasprotujejo idejam, ki jih sam zastopen, ne vem, Mirovni inštitut, LGBT in tako naprej. Tako da, to je zelo učinkovito. In zelo deluje, zelo deluje, ker kot človeku rečeš, bomo 300 milijonov prišparali, ki jih mečemo v nevladni sektor, ljudje to zelo razumejo. Če pa moraš razložiti zraven in vse ostavljanje. Prosim? Pozabi pa, da so v tem nevladnem sektorju vsi možni gasilci in, ja, in take množične nevladne organizacije, ki, s katerimi se pa ljudje zelo poistovetijo in jih sploh ne dajo pod ta naslov. Ja. In težko je potem ljudem dopovedati, dobro bojo ukinili financiranje, ja, recimo kulturnih društv, Karitas, Rdečega križa. Ja, pa ne samo to, mislim, pozabijo na vidik, da konc konca to so le ljudje, ki so nekje zaposleni, konc konca niso tisti vreče brezposelnih, ko je kriza in vse skupaj, so ljudje, ki nekaj počnejo, ne, to malo je razumljeno, kot smo rekli, no, zelo poenostavljeno. Ja, ko, ja težava pač je, ne, da družba, ne, tako kot posameznik ni tudi družba, ni nikoli enoplastna. Če želimo zelo črno-bele odgovore, ne, običajno zaidemo v velike težave, ne? Ker črno-belih odgovorov ni. Javnost, kot imam pač jaz, pa to pa govorim kot pač novinar in urednik izkušen, pa si silno želi enih takih zelo poenostavljenih, zelo označujočih, ne? Trditev, ne? In ni zadovoljna, ker jih ne dobi, če seveda je tisti, ki ne bi posredoval dovolj natančen in želi vse približno aktivizirano, pač tako da. Ja, to že zahajamo na področje marketinga v politiki, v bistvu vstopanje principov marketinga v politično. Česakoli, ne. Čisto politično lahko pač rečem, jaz pač, ker pač nekako velja za strokovnjaka za Rusijo, ne, od mene v današnji konstelaciji mednarodni geopolitični, ne, želi odgovor, kdo je zdaj tukaj good guy in kdo je bad guy. Yeah. Jaz sem Rusijo zelo rad, jaz sem tam rad živel, imam ogromno prijateljev, zgodovina je noro zanimiva, kultura, da niti ne govorim, ne? Ampak s političnimi stvari pa se jaz pač ne morem strinjati. Ne? In zdaj, kako zdaj ne, jaz zdaj rečem, da je to pozitivno zdaj dejavnik mednarodne politiki, če pa ni vse pozitivno, kar je na ruski politiki. Čeprav mogoče zdaj v odnosu od tega, kar dela je ZDA ali pa recimo, če pogledate na Bližnji vzhod, seveda je Rusija nek racionalen ali pa nek mogoče pozitivni moment vnesla vse skupaj. Ampak odvisno, z katerega stališča gledamo. Ne? In ni nič odobih odgovor prosto. Ne? Kako pa vidiš mehčanje, ker prej vse najbrž bo tudi v Rusiji moglo priti do neke demokratizacije na tem področju, pa mehčanje vprašanj LGBT? Jaz mislim, da je tudi bolj kot od Rusije same, ne, ni večer, ne, ampak bolj kot od Rusije same to odvisno od, bom rekel, mednarodno-političnega konteksta, v katerem se bo Rusija znašla. Tudi v prihodnje. Ne? Kaj hočem s tem povedati? Če bo, to, če bo Rusija v položaju, da bo imela možnost stimulirati ta občutek ogroženosti in zunanjega sovražnika, LGBT skupnosti ne bo pisano to na kožo. Zato, ker bo zmeraj v funkciji drugega. Če se bodo mednarodne politične razmere spremenile in bo ta napetost malce popustila, nikoli ne bo povsem, zato ker Rusija je nagnjena k iskanju zunanjega sovražnika, to je tudi del njihove kulture, ampak če ne bo tako ostro postavljeno to vprašanje, kot je zdaj, kot kaže, da bo še nekaj časa, potem so možnosti boljše. Zato ker preprosto potem se bodo tematizirale druge stvari, ta napetost bo malce padla, zadeva se bo odprla in se bo lažje dihala. Ampak zdaj te možnosti jaz ne vidim. Preprosto ne, in tukaj jaz mislim, da je pač res ameriška politika v Obamovem času, ne, naredila zelo veliko škode zunanje.
v odnosu do Rusije. Ta slepa ulica, v katero je zapeljala Hillary Clinton, se bo se kaže na zelo, zelo, zelo različnih ravneh. Temu lahko prispevamo in obrat Rusije, kitajski in ta azijski vektor, ki povzroča že zdaj nam v Evropi že veliko težav. Hkrati daje tako moč Kitajski, da jo Amerika seveda zdaj razume popolnoma drugače in se iz tega naslova neke nove napetosti sprožajo. Hkrati nas preprosto postavlja v vlogo nekih nasprotnikov Rusije. Ne? Kar ni najbolje, zato ker v bistvu prosperiteta Evrope je kar precej povezana z dobrimi odnosi z Rusijo. Ne? Kot surovinsko in siceršno trgovinsko, torej trgovinsko bazo in trgovinski partner. In kar se je zgodilo zdaj posledično v Rusiji, že iz 19. stoletja, že od preomenjenega Petra Velikega naprej, ampak od 19. stoletja so se pojavljali te debate, a je Rusija Evropa ali ni Evropa. Ne? Rusija se je vendar zmeraj referirala na Evropo, ne na Azijo. Rusija se je po srednjem veku od Azije poslovila, ne? Ampak zdaj se je vrnila v Azijo. Ne? In vprašanje, kako močan in trajen je zdaj ta obrat, koliko časa bo to trajalo. Ne? Ampak obračanje v Azijo je obračanje k njim drugim obrazcem, vrednotam in tako naprej, kar se bo spet odražalo na notranje življenje Rusije in v tem kontekstu tudi seveda na življenje te skupnosti in možnosti za neko emancipacijo te skupnosti, oziroma emancipacijo v smislu pač dosegel neki standard enakopravnosti. Ne. Zato mislim, da je zunanji politični kontekst zelo pomembnejši kot notranji politični v tem pogledu. Tako bolj to odnose z Rusijo, več je upanje za... Ja. V bistvu, da, da, zato ker Rusija bo zmeraj seveda imela en tak... Jaz sem nekaj časa potreboval, da sem sploh ugotovil, kaj je pravzaprav tisto, kar najbolj razoroži človek, ko ne veš čisto dobro, kaj pravzaprav je zdaj na stvari. Ne? Ampak pri Rusih je en zelo zanimiv kombinacija kompleksa več in manj vrednosti hkrati. Več vrednosti zaradi svoje velikosti, moči, zgodovine in tako naprej. Ampak zlasti po razpadu Sovjetske zveze in po tisti strašni izkušnji poznih 80-ih z pomanjkanjem, krizo in potem začetek 90-ih z mafijo in tem množičnim izseljevanjem in splošno skratka bedo, ne, in občutkom sramu so pa dobili močen kompleks manj vrednosti. In zdaj, ko se pa ta dva kompleksa nekako povezujeta in se na časih dopolnjujete, včasih si pa nasprotujete, dobite eno zelo notranjo, nenavadno notranjo mešanico. Ne? Je pa treba to razumeti, da se razume Rusija. Ne? In tako državo ni imel dobro za nasprotnika. Zato, ker je to potem en užaljen medved, ki postane zelo nevaren. In jaz mislim, da pravzaprav je zgodovina odnosov Zahod, Evropa. Ne? Ta medved zdaj pozabil na Evropo, zunaj užaljen Evropo in noče slišati za Evropo, ker Evropa je Evropa, dekadentna, propada, nismo na pravi poti in gremo naprej. Ne? Jaz mislim, da je odnos Zahod Evropa ta v zadnjih 30-ih letih bil popolnoma napačno zastavljen. Ko je razpadla Sovjetska zveza, je Zahod to vzel kot zmago, svojo zmago. In je skušal poraženki usiliti neke obrazce. Ne? Ta poraženka je bila sicer tako formalno mogoče poražena in celo v svojih očeh na začetku poražena, ampak ta očutek ni trajal dolgo. In ta vzvišena Zahoda je se na ruskem značaju zelo negativno pokazala. Ne? In potem je šel samo še navzdol, je šel navzgor, ne? Z krepitvijo Rusije, z tem, kar se pa Rusije reče v Stalin s kolen. Ne? So se odnosi slabšali. Ja, se tako je dosti dozgodovili, tudi Nemčija ima to, ne? Užaljenost v drugi svet, prvi svetovni vojni. Ima, samo za razliko od Nemčije, Rusija nima občutka, da bi se morala za kaj kisati. Mm. Nemčija pa ima ta občutek, ja, sila. Ja, ja. Rusija pa ne. In kar je zanimivo, ne,
profesor zgodovinar, zelo ugleden, ki je pa zdaj postal nekaj vrste disident, Andrej Zubov, ki se ukvarja s tem desovjetizacijo, to je priljubljena tema. Ne. On pač pravi, da imajo pač Rusi problem, ne, zato ker oni za komunizem morajo nikoga drugega kriviti, ker je v bistvu pri njih nastalo. Ne. In je vse, kar slabega iz tega izvira, je v bistvu njihova krivda. Ne. Je pa ne morejo in nočejo predelati. V Rusiji nimajo te... Mislim, če je Nemčja doživela nekaj vrste denacifikacijo, takšno, kakšno pač je, in se še danes sprašuje in raziskuje in ima nekaj obračune znotraj samih sebe zaradi Tretjega rajha, Rusija te tako množične pa široke diskusije nima, ne, kar zadeva predvsem stalinistično obdobje. Ne. In je tudi nikoli ne dobila. Ni te katarze. To je treba upoštevati. Ne. In potem seveda so te izgubljene priložnosti toliko bolj očitne. Je pa težko z Rusijo. To ni. Ne moramo, mislim, ne biti naivni, da tudi če bi imeli dobre odnose, da bi bilo to lepo, lahko in živeli v srečnem sožitju. Ne, daleč od tega. Ne. Ampak bilo bi pa bistveno bolje. Jaz bi vprašal, sicer je ta zunanje politični, ampak se reče geostrateški vidik, ne, zelo zanimiv, ampak če grem nazaj, recimo na se prav notranje sloje, razrede, družbe. A so kakšne razlike? Recimo, vi ste se gotovo veliko družen pogovarjal z intelektualci, pač, a je, ne vem, recimo, dost melek prepad v recimo odnosu do LGBT ali pa do žensk in podobnih manjšin, recimo, med recimo više izobraženimi in, ne vem, recimo, niše izobraženimi ali pa med starejšimi in mlajšimi. Nekaj časa nazaj je bil na internetu nek video, kjer so pač neki mladi, ne vem, študentje v spodnjih hlačah plesali po nekih študentskih domovih in tako. No, a je, mislim, kaj te razlike? Ne? No, razlika seveda je. Više izobraženi načeloma, zlasti mladi, bolje izobraženi ljudje, so bolj naklonjeni LGBT skupnosti in tudi so del te skupnosti pogosto. Nižje po recimo družbeni lestvici gremo in bolj gremo v regijo in ko se dvigamo po demografski, skratka k starejši populaciji, ne, manj je tega razumevanja in sprejemanja. Ne. To je en tak pojav, ampak mislim, da to ni tako zelo značilno samo za Rusijo. To se mi zdi, da je en tak splošen obrazec. Ne. Res pa je, ne, da to poenotenje mnenja, o katerem sem, ali pa stališče, o katerem sem govoril prej, da je zdaj značilno za ta trenutek v Rusiji, je do velike, precejšnje mere se to tudi odraža v odnosu do LGBT. Ne. Skratka, danes tudi zelo izobraženi ljudje zgubljajo neko razumevanje ali pa občutek sprejemanja ali pa naklonjenosti ali pa tolerantnosti, ne podamo spet to besedo, zato ker je to pač povezano z nekimi drugimi ali pa potrebami na drugih področjih, da je bil označen za drugače misleče, za politično kontaminirane, za ljudi, ki bi imeli željo preveč sodelovati, ne vem, s tujino ali skratka, kot nekaj, kar je proti vladni element. Ne. Pa mogoče sploh pravzaprav, tukaj mogoče celo odnos do LGBT skupnosti kolateralna škoda, ne. Ni v centru pozornosti. Ampak to se danes, se mi zdi, precej dogaja. No. Res pa je, da, ne vem, meni se zdi, da so se zdaj, ampak mogoče zdaj malo sledim, ker pa še živim več tam, da se to ne tematizira več toliko. Da je to šlo mačka zdaj, iz fokusa in se LGBT skupnost omenja samo v kontekstu prozahodnosti, ne, kar pa ima politični kontekst in ne v drugih ozirih. Tak občutek imamo. Pa čeprav ni nujno, da so ti ljudje prozahodni. Se pravzaprav paradoksalno, ne,
je, da, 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 se, mislim, da so recimo, če gledamo v ruskem imperiju, zelo konzervativni predstavniki ruske družbe bili homoseksualci. Ne? Celo, ne vem, minister Uvarov, ki je znan kot tist, kot avtor te tako imenovane triade ruske identitete, ne? Pravoslavje, carizem in narodna skratka blizu k ljudskemu duhu, ne? Je bil gej, ne? V 19. stoletju, v času minister najbolj konzervativnega carja Nikolaja I. Ne? In to so vsi vedeli. V pedagoških salonih je bilo to vsem jasno, pa ga nikoli niso privlekli pred sodišče, nikoli se mi nič ni zgodilo. Ma hočem reči, ne, kaj pa vem, ne, danes pravzaprav se mi zdi, da je da nam to bolj politično, kot tek skoraj ta družba. Kaj pa ta prozahodnost, ki ste jo omenil, a je v Rusiji kljub recimo nekemu neki nenaklonjenosti do Zahoda, tudi kaj ne tako potudovanja v smislu, ne vem, recimo Nemčija, pa ne vem, Pridni, pa ne vem, Evropa, pa višji standard. Vede, sej, vsi, ki imajo nekaj pod palcem in si lahko privoščijo življenje v tujini, gredo na Zahod, v Rusiji, torej v Rusiji. Kljub tej novo odkriti ljubezni do Kitajske, ruski oligarhi ne živijo na Kitajske. Šole otroke na Zahodu, vile, jahte, vse to je na Zahodu. Glavni emigracijski tokovi iz Rusije, še prej, še iz sovjetskih časov, so bili usmerjeni na Zahod. Razen z izjemo judov, ki so migrirali tudi v Izrael, ampak to je del zahodne kulture. Gledamo geografsko, ne? In tukaj se tudi kaže ta kompleks, ko sem prej govoril, manj vrednosti, ne, v odnosu do Zahoda. Ne. Zakaj? Zato, ker je na Zahodu vse urejeno, čisto. Čeprav zdaj tudi Moskva v zadnjih letih je starilo čiste, nasprotno s tem, kar je bilo prej. Udobno, kultura, ne vem, restauracij, kafičev, ulične glasbe, bistveno bolj razvita, posod je lepo. Ne vem, lahko potujete, cestne povezave so super, historično zanimivi kraji so na gosto posajani, v Rusiji so razdali bistveno večje, infrastruktura imate čudovito in so vsi gre na Zahod, Zahod je čudovito. To obstaja še zmeraj, ta občutek. Zdaj, tukaj je nekaj določene kontradiktornosti, pa lahko opazujemo. Po eni strani je Zahod takšen, kot sem opisal, po drugi strani je pa to prizorišče razvrata in popolne moralne dekadence. Ne? In to lahko govori isti človek. To je tudi treba razumeti. Skratka, to je nekaj vrste nabor tega, kar trenutno, nekaj nabor nekega orodja ali pa nekih pojmov, ki jih pač uporabljamo v skladu s trenutnim razpoloženjem, v skladu s sogovornikom, temo in tako naprej. Tako da, jaz mislim, da ljubezen ruska v tem pogledu, ne, bivanskem, do Zahoda ni tako majhna. Je pa to zdaj politično nezaželeno silno javno izražati. Ne? Če pa potujete na Zahod in ste pogosto tam, pa ni nič hudega. Tega ne izrekate javno in ne hvalite in ne delate teh primerjav. Če jih pa delate, imate težavo. To je zelo zanimivo, v bistvu, tako če naredimo, potem mogoče, da ne bomo se pogovarjati, bomo se lahko še pogovarjali še ure in ure. Je zelo zanimivo tudi kot recimo iz vidika zavzemanja za pravice nekoga ali pa za aktivizem. Zelo težko delovati v sistemu, ki ima hkrati veliko pravil in hkrati je z veliko fleksibilnost pri uporabi, obenem pa je zelo fleksibilno dojemanje nekaterih pojmov. Sploh ni v bistvu črno-belo, oziroma lahko je oboje hkrati črno in belo na različnih področjih. Ne? Tako da, se to je v bistvu na nek način, ne, očarljivo. Ja. Ja. Dokler seveda človek se ne znajde v nekem spletu okoliščin, ko pa seveda to neha biti očarljivo, zato ker je lahko silno problematično. Ne? Ja. Ampak za pogled od zunaj, ne, za pogovor, za opazovanje, za analizo, je pa to verjetno eden najbolj hvaležnih okolij.
No, pa pa res najlepša hvala, Andrej. Mislim, da smo vsi veliko zvedli. Meni je bilo blazno zanimivo, vsi pravi, lahko bi te poslušala še. Še pa še, bomo še kdaj kakšno drugo temo odprli. Če imate kakšen od vas še kakšno pomembno vprašanje, bi se tudi vam zahvalila za to, da ste tukaj. Upraviti moram še formalnost, da se je na klasičnem listu prisotnosti. podatki so pač za interno uporabo, za projektno poročanje, tako da bi vas vam prosila, če se mi podpišete. In se vam hkrati zahvalila, da ste prišli. Lahko je žal tistim, ki niso prišli, zato ker mislim, da smo veliko ljudi. Hvala lepa.